Sem lastnik enega travnika, v bistvu solastnik, z bratom sva skupaj lastnika. Ta travnik je nekje Bogu izza nogo in vem, da tam ljudje pasejo živino, nabirajo gobe, to dvoje sem že videl, ne vem, če nabirajo regrat, ampak ne mene, ne brata. To popolnoma nič ne moti, ker se nič ne uničuje.